Kar bockajte se, evo, super, hvala za pozicijo, oziroma hvala za dve pozicije. Haha! Dobrodošli spet nazaj v serijo do prvaka. Epizoda 3. Na sporedu danes je dirka na Kitajskem. Preden gremo pa na kvalifikacije, sem pa tlele dobil, da si lahko zberem rivala. Tako da gremo to probat. Here you can see a list of eligible drivers to declare as your rival. The more challenging they are to beat, the more the paddock will respect you for succeeding. Just be aware, you'll lose the same amount of respect if you come off second best. Mm-hmm. So it may be wise not to be overly ambitious. Ne bomo zbrali Okona, ker vidimo, da je tle na zadnjem mestu, kar pomeni, da je tudi najtežje za premagati. Hartlija tudi ne bomo šli najprej z Gaslyjem. Okej. To je nekaj novega, da lahko sam rivale zbiraš. Zdaj pa še ena novica. Prišle so posodobitve na avto. Prišli so bati, kar nam s tem, s to posodobitvijo, nam da 1, 2, 3, 4. Najboljši motor med celotnimi ekipami v Formuli 1. Tako da super. Aerodinamika pride, se mi zdi, da naslednjo dirko. Zdaj imamo pa še nekaj točk, bi lahko pa še nekaj pač razvili, nekaj upgradeali. Šasija, če damo to, bo dirkalnik vagov manj kil. Se pravi, lahko damo to za 500. V Španiji bomo posodobitev dobili. Okej. Durability, ko bo avto trpežen. To ne bomo. Lahko damo pa pol še crankshaft, to je glavna gred, da še glavno gred posodobimo za 520 točk, še to bomo, pa tudi v Španiji pride, tako da super. Okej, to smo zrihtali, zdaj pa na kvalifikacije. We'd like to welcome you from wherever in the world you join us today for this F1 qualifying session here in Shanghai, China. Looking at this field today, Ants, do you think we're going to see anyone take a chance? Maybe run the harder of the available compounds and save some of the grippy tires for the race tomorrow? Alonso daje intervju. Well, I'd be surprised in all honesty. It's only the front runners that really have the pace to get away with that. And even then, to sem pa jaz. Sedim pa se pogovarjam z inženirjem. Ja, ta za kvalifikacije je bil ono linijo vzel, po moje toke je tazga. Hartli se pa že pripravljajo. Mi smo pa tudi že pripravljeni za en hiter krok. Mislim, hiter krok. To bomo zdajle videli, če bo. Reč pa čajna, tudi zelo zanimiva proga. Še malo boljša men osebno, kot Bahrajn. Lep vreme. Upam, da bojo te posodobitve, se pravi, novi bati, boljši bati, ki je pripomoral k boljšem rezultatu na kvalifikacijo, no pa tudi pol na dirki. Hitor v wing, zelo tele morajo dirkači utrpeti kar dost gojov sile. Drugače sem pa komaj naštimal podnapise, sploh jih nisem najdel, kje bi se jih dal naštimat, pa sem pa videl, da se naštimajo v nastavitvah za zvok. Tako da smo zdaj zrihtali, da boste, če kdo ne bo slišal, da boste lahko prebrali, kaj mi inženir govori ali pa kakšen drug. Vidimo še zadnjo novink v ciljno. DRS. Dve sekunde desetinka za Vettelom, kar nas dale trenutno postavi na 14. mesto. Kvalifikaciji je s tem konc za nas, tako da vidimo, kje smo končali na koncu. 14. nismo. 17. 17. ampak smo pa pred našim ekipnim kolegom. Še zmer se pa vidi, da avto še zmer ni konkurenčen, ker se lepo vidi. Force India, Force India. Ok, McLaren, Toro Rosso, Toro Rosso, Zauber, Zauber, Williams, Williams. Tako da. Po moje bo še ena zanimiva dirka v borbi z Williamsom, Toro Rossom, pa mogoče s Force Indijo. 20 stopinj, sončno vreme, kar v redu. Ljudi ful, še pogledamo, kako v spredaj, kaj fantje štartajo. Kimi Raikkonen, prvi, drugi Vettel. Kimi se v igrci ful dobro pele.
Ricciardo tretji, pol Hamilton, to je kar zanimiva dirka. Verstappen, Bottas. Alonso, Hülkenberg, Sainz and Roman Grosjean, Magnussen, Ocon, Sergio Perez and Gasly, Hartley, Thomas, Charles Leclerc and okay. Van Dorn. Jaz mislim, smo ready. Ja, ne vem, kdo bo hitrejši, itak, kdo je zadi. Stroll, Sirotkin, ne vem, koliko je Williams, ki je hitrejši kot Zauber, ampak vse enih bomo probali zadržati. Ok, ultra soft gume, pol soft gume. To je to. Akcija. Da vidimo, kakšen štart nam je ratov. Ne tako slabo. Aha, pa še Van Doren z McLarenom je v zadi. Če nam rata tlele v prvi wing prehiteti, koga ne. Mogoče tlele na notranji. Aha, eden je, dva, tri. Aha, Enajsto mesto. Pa še po zunajni Grožona pri hitu. A to pa ne moreš verjeti. Po zunajni. Dober štart za enkrat. In še... Bo nam ratal še Sainza prehiteti, Hülkenberga smo. To bolj kumi, pozno bremzanje. Ok, osmo mesto. Najboljš, kar smo bili do zdaj. Super, evo. Ampak mislim, da se bojo prav hitro začeli udeljevati tele drekači v spredi, sploh Alonso, tako kot na primer v Bahrajnu je šlo zelo hitro mem baterijo malo na manj, da se ne bo sprazenila. Pozno bremzanje tlele v tale hard, 180 vin. Ja, treba bo malo na avtu še aerodinamiko zrihtati, ker avto nenormalno venerine. Bogati obrati motorja. V bistvu Alonso nam zdaj na ravnini sploh nič dost ne uhaja, v bistvu... No, še malo približujemo, a nam... ne! Direkt v Bottasa, čist prepozen sem bremzil, sorry. Minor damage na... Se pravi, mehna poškodba sprednjega krilca. Bottas pred nami, na sedmo mesto smo prišli sicer po grdem manevru. Ta wing prve, tega so pa dobro zrisali. Zanimiv je. Aha, Alonso, ok, zaenkrat če nič ne probava, po moje bo na ravnini. Koliko se bo DRS odprl. Zaenkrat dirka, nenormalno dobro gre. Ok. Jeff pravi, da ne pokurimo malo energije, ki se je zdaj že kar nekaj nafilala. Bom raj pol na ravnini tamle. Pržgal zaradi tega, ker če bo med ovinki, bo spet kako v Bahrajnu, ki je šel na robe. Ravnina, dajmo na overtake. Zaenkrat Bottas pričakovano beži, ker ima nenormalno boljše avto. Kar se aerodinamike, motorja in vsega skupaj tiče. Kaj dele še na bogate obrate, tako da prijemo čez tole ravnino. Alonso vidimo, da se nam nič ne približuje. To je zaradi tega, kad DRS še ni pržgan. Iz strani šefov dirke. V tretjem krogu se pržge, tudi zdajle. Spredi se nekaj prehitevajo, mislim, da Bottas napada Verstappna in mu je tudi ratal. Tlele pa Bottas, ja, Vettel in pol Vettel nazaj, Ricciardo hotel prehiteti. Bottas, Verstappna, imajo kar borbo. Mi pa tudi. No, tamle se še zmer prehitevajo Verstappen, zaenkrat pred Bottasom, ampak ima Bottas zdajle boljši vhod v tale wing, Verstappno, pa ostalim smo se malo približali zaradi vseh prehitevanj, ki so se dogajalo v spredi. Bati res delajo čuda. Ok, zdaj je pa DRS in jaz mislim, da bo šel Alonso kar lepo počas mim. Pa po moje tudi Sainz, se bom postavil kar na notranjo linijo, da vam pol boljši vhod. Hvala inženir, da si mi povedal, ker sploh nisem porajtil, da je baterija prazna. Vettel gre v bokse. Alonso tudi. Mi pa tudi ta krok. Zaenkrat šesto mesto. Je šel Vettel v bokse. Sainz napada.
Vidimo, če nam rata zadržati. Ne, on prehiteva. Ne bom pozabil. Spet z okonom borbe, kolo ob kolesu. Mi smo potegnili za enkrat boljša, ampak vdele na te Romi naredil napad z DRS-em. No pa že tako, avto gre dosti bolj. Aha, jaz imam tudi DRS. Zdaj da vidimo, če nam rata malce vederja še. Zelo pozno bremzanje. Tako je pa kaj izgumam. So kar že dotrajene, tako da delajo v bokse. Tle je zelo zafrknem vhod v bokse. Lahko hitro kerle preletiš v ograjo. Upam, da bojo majstri zdaj hitro te legume zamenjali, pa da pičemo naprej, da ne zgubimo preveč sajta. Prišli na Sainz pred nami. In tudi Toro Rosso, Hartley, pa še Perez, pa še Stroll. Tale boks pa nismo prav dober. Naredili, no, lahko strola tlele na not. Leto, leti to, no. Kako me je? Ampak mislim, da strola bi mogli nazaj prehiteti, no. 19. mesto. V bistvu zadnjo. En je mogel odstopati. Mislim, da bi lahko strola na naslednji dolgi, zelo dolgi ravnini. Zdaj se jim prehitel. Z bogatimi obrati pa delovanjem baterije na full. Tudi boljši izhod iz ovinka. Malo za veterja. Leclerc je prišel v bokse. Tako da me zanima, če bomo prišli pred njim. Ocon, Hartley se tamle v spredi prehitevata. Tole je sneman iz Peresovega dirkalnika. Malo prepozno bremzanje. Ja, malo je zablokiral bremzanje. To mu je Hartley omogočil, da je šel naprej. Leclerc. Že iz boksov, tako da se je joinov pred nami. Ok, Sirotkinu. Sirotkina smo uspeli prehitati. Tudi Strollu v zadi dajamo. Par desetink na krok vidim. 4 sekunde za Charlesom. Charlesom, Leclercom, vem, da se reče Charles ali nekaj tazga. Sam ne bom si lomil jezika s francoščino. Zelo slabo. Kukor smo dobro začeli. Ampak vidim, da... Aha, evo, pol sekunde smo ujeli Pereza, ki je pred nami. Kar v redu. Mogoče ga celo prehitimo lahko. Če prehitimo Pereza, so pa li tako vsi skupi tudi. Naš moštven kolega je pa tam v tisti gruči. Strola nikjer več za nami. Res, fantu danes ne gre. V spredi pa Hartley napada Pereza spet. Tako da, to nam je malo pomagalo, da smo se še malo približali. In Perez nazaj, zadan ovink. Kar bockajta se, evo, super, hvala za pozicijo, oziroma hvala za dve pozicije. Haha! Ampak Perez se ne da, evo, Perez že nazaj. Če ga lahko tele po zunajni prehitimo. Tele na notranjo. To je bil pa lep manevr prehitevanja. Sledan je pa naš ekipni kolega, Leclerc. Ok, krog 9, še 5 krogov, 2 sekunde. Zostajamo za Leclercom, neki Perez v zadi smo nekaj dal, da je malo zaustal. Bencina imamo še za 0,3 kroga, kar je čist premal, da bi lahko vozil še kaj v bogatih obratih. Vse pozna, da so v spredi trije in vsi uporabljajo DRS. Jaz sem mislil, da je Leclerc hotel prehitet. In vsi uporabljajo DRS in s tem tudi malo men bežijo. Zdaj smo pa čist zaritijo skor Leclerca, tako da mislim, da bi nam še DRS, evo, hiter elektriko baterijo do konca.
Leclerc na notranjo, a bo ratel. Malo sva zadela clo. Ni ratel. Malo sekanje ovinka. Malo sem zgubil. Ampak mogoče bi nam ratel tlele z DRS-em. V tele ravnini, malo za vetrja. Ampak Leclerc ima pa tudi za Grosjeanom. Ne moreš verjeti. Ne moreš verjeti. Dve muhe na en mah. To pa nisem pričakoval zdajle. Ful sem pazen bremzu. In ko sem videl, da se avto ne ustavlja, sem si rekel, zihar bomo zadeli. Ampak nismo. Ok, Grosjean, evo, že napada nazaj z DRS-om. Če mu lahko mi tlele na notranjo. Nazaj ukrademo pozicijo. Ok, naslednje pa Gasly, naš rival. Rumena zastava zaradi... Force Indije. Tamle stoji, se pravi po moje, bo prav malo napisal, da je Ocon ali pa Perez out of the race. Po moje tehnične težave. Upam, da bomo mi brez problema dokončali še te tri kroge. Grosjean ima kar eno lepo distanco zadi. Zaenkrat, če ni navaren, bencina nimamo nič več. Za 0,10 kroga. Kar ni nič, tako da sem dal kar na lin, da malo bencina ostane, pa lahko mogoče v koncu dirke, ki ga bomo zih rabili, uporabimo močnejše oziroma bogato porabo. Vidimo, kaj bo inženir pravil, koliko dela v različne cajte z Gaslyjem. Inženir je rekel, evo, da dobivam 3 desetinke na krog proti Gaslyju. Hvala inženir za tole. Gasly, inženir pravil, da zgleda, da ima Gasly neke probleme in takoj zatem Gasly zavije v bokse. Predrta zadnja desna guma pri Gaslyju. To pa je smola. Smola zanga, za nas pa ni tako slabo, ker smo dobili še en mest. In smo tako na 11. mestu za enkrat, pa še 2 kroga do konca. V spredi je Magnussen, kater vod kar za neki sekund, tako da v bistvu ni možno, da ga ujavimo. Edin, kar je še opcija, da smo 11, da zadržimo dirkače za nami. Trenutno je Leclerc prišel na 12. mesto za mano, se pravi prehitil Grosjeana. Tlele je Grosjean probil pridati mimo Leclerca. Leclerc je bil na notranji in obdržal 12. mesto. Final lap of the race. Final lap of the race, evo. Leclerc, glede na to, da se z Grosjeanom kar bockata, kar dobro zaostaja, tako da lepo peljemo v miru za enkrat. Grosjean spet prek DRS-ja proba prehitet. In tudi prišel na 12. mesto. Tlele imel Leclerc boljšo linijo. Ampak Haas je dosti hitrejši avto kot Sauber. In je šel lepo Grosjean naprej na 12. mesto. Evo, Kimi Räikkönen, zmagovalec dirke. Mehaniki veseli, ekipa vesela, drugi je pa Lewis Hamilton. Mi pa tudi vozimo svojo pot do bred zadnjega ovinka. Noben zadnji ni nevaren. Grosjean je kar nekaj metrov za nami. Tako da lepo tlele čez zadnji ovink, brez pretiravanja, da ne bo spet kakšen izlet v kakšno ograjo ali pa kaj podobnega. Leclerc žal ni uspel zadržati 12. mesta, ampak vse je super. 11. 13. mesto za ekipo Sauber. V ekipi bojo zikar ful veseli. Super, evo, 11. mesto. Počas napredujemo. Bati so zikar pripomorali s tem, da se ekipa malo bolj špele, da avto bolj gre. Iz 16. na 11. super. Leclerc iz 17. na 13. Upam, da bo šlo tako vsako dirko. Da se bo stopnjeval sam višji. Evo, še tretja epizoda zaključena. Lepo se mejte, pa se vidimo v naslednji štirki. Čau.